Leta na 26. strani, potem še vse stvari doma rešit, a prav? A se ti lahko normalno usedeš pri klubu, kako pa se biš? Dobro dan, gospodična. A se zdaj pride k njim, kaj? Če boš tako naprej, ne boš več dolgo z nami, a veš? Ti se pa normalno usedi, kako pa sediš? Dokončajte doma. Se vidimo. Pa jaz sem zbila peki papir, zelen čaj. Wow! Kaj ga se je zgodilo? Včeraj sem šla k sosedu. No, oj, oj. So mi naredili krivico. Tako na glavo. Jaz sem dolg sprav. A maybe we start. She's a sprang, yeah. She's a sprang, yeah. Jaz sem tok sprang, yeah. Na medij znam. Fuck, če bo? Ja, če pa skozi kaj rekla, skozi kaj ni nič ni zdaj repela. Kaj pa tvoj problem? Nekaj se zna. Tukaj je šola, ne fajno igrišče. A ste spet vedeli, ali kaj? Pa boje kot mir! Pa dejte se naučiti obnašati, pejte takoj kravnatlo, pa mu povejte, kaj je bilo, jaz svojo pošiljam. Ajde, marš! Kakšno obnašanje je to? Pa daj no, da še koži mir! Spet smo šole klicali. Pa briga me, ne kličo, šola itak ni važna, koga boli kurac. Ni važna, ni važna, vzgojni zavod te bodo dali. Pa ne me da, ti se vidi tako in tako hočeš fucking znebit. Odpri! Pa daj nih, no, pet stran! Vsi doma mi težijo, v šoli, v zuni, izkoriščajo me, nategujejo me, vsi po vrsti, samo še ti me razumeš v bistvu. Dobesedno si ti fucking edina, ki me razume, tako da... Ej, Lina. Ej, sorry, ne znam, okay. Jaz imam tega poln kurec. Mislim, polno pizdo imam tega. Vseh in vsega. Ne vem, zakaj so vsi tu fucking bedni. Tako mami mi skozi teži. Pač kar neki. Tako ne moram več v tej hiši, ne moram v zoni več, ne moram v šoli več, nikjer ne moram več. Tako ne moram, tako ne znam pravo. Ubila bi se zdaj takoj. Znam še tebe, no. Ja ne vem, bilo greva kadit. Jaz sem dolg sprav, na mediju i znam, čist za spav, čist sprav. Jaz sem dolg sprav, na mediju i znam, čist za spav, čist sprav. Ledena, gora, leden, na kik. Ledeno, vse, ledeno, je lik. Pršu, pokazat, rap kaj dela. Brez problema, brez problema. Ekipa stara, alfa nova. Fore so dobre, dobra je fora. Kaj to dela, zeze korek. Ta pisem je, nora, nora. Jaz sem to sprav. Če pa je ena zmes, pa jedniki, a ne? In zdaj, ker je natrij v prvi skupini od A enega in zdaj teja je tle plus, oziroma ena plus, to isto, ker je pa klorid v sedmi, pa mora sprejeti enega, kar je zato tle ena minus. In pol pa, če naredimo elektrolizo, bo v natriju v kloridu... Kaj ti, kaj si kar nekaj depresivna? Če tebe ne bi bilo, bi bila ona še živa. Negativno in pozitivno. Negativna in pozitivna stran kar vlačta in isto vlačta. No, dobro, Nika, hvala ti, da sedeš.
Saj veš, da te imam rada? Prav. Živijo, živijo, šla, ja. Lepo. Prit, noter. Prit. Malo bomo ti malo pogled, pa pogled tu, vidiš, ja. En motiv, tako pritisni, da bo, da se bo zelo vidno, pa bomo tiskovali. Pa gdje pa kaj je pomoč? A imaš kakšne kjer? Rišem. A imaš kakšno najljepšo uro? Ok, lej, mene je sečelka, če je na tukaj trik, okay. Pač kaj vidim. Basically, rišeš ene iste odločke okrog enih in istih odločkov, dokaj pač nima sveta in potem ga lahko pečem in žadžava, osebno mi je bolj všeč, če ima pecla. Okay. Če boš pa še kaj rabila, mi povej, pa fumam pa tisti, ker sem nosti. Ok, cool, hvala. A ja, pa, jaz se žuhaja. Lina, živo. Živo. Evo je. Daj, da vidim. Na, da je. Koliko seksi. Zdaj pa testa kompir, pa so. Ko so tvoje misli polne, lahko poslušaš, kako mi bije srce, kako težko je tvoje breme. Meni se lahko zatečeš,